ideja festivala ekološke hrane se je porodila med dogajanjem ob drugem podeželskem parlamentu, ki je bil preteklo leto v Zrečah. Med številnimi predstavitvami, ki so predhodile parlamentarni razpravi, je bil tudi prispevek profesora z agronomske fakultete, ki je prikazal stanje ekološkega kmetijstva v naši državi po regijah z številčnimi podatki in kozjansko področje je dejansko podpoprečno, kar se tiče ekološkega kmetijstva. In takrat smo prišli pač na idejo, da bi v podporo razvoju ekološkega kmetijstva organizirali en podporni dogodek. No, na to smo imeli 13. praznik kozjanskega jabolka, ki je, tako kot verjetno gledalci vedo, vsak drugi vikend v oktobru. No, po prazniku, no, ko se praznik pravzaprav že iztekel svojo finalno obdobje, smo v eni manjši družbi, kjer je bil tudi župan občine Kozje, Dušan Andrej Kosman in pa naš prvi sosed pri upravi parka, znani ekološki pridelovalec Martin Šmalčič. Tam sem to idejo predstavil in so v bistvu vsi prisotni rekli, ja, to je pa v redu, viš, to ti gre pa, to je pa zelo dobra ideja, gre zelo štric ali pa z roko v roki z poslancem zarvanega območja, bomo pomagali. Poklical sem tudi Zvoneta Čenelča iz posavske strani, tudi bil takoj pripravljen pomagati. In evo, zadeva je danes, torej ideja je postala meso, ne? Zelo smo veseli, ker obisk z ljudje vidim, kar prihajajo. Obisk je, število, bom rekel, ekoloških kmetov, ki se tukaj predstavljajo, je sicer primerno prvemu tovrstnemu festivalu. Kot sem že omenil, načrtujemo, da bi to ratal tradicionalni dogodek. Imamo vso potrebno podporo, ne nazadnje tudi direktorica direktorata za kmetijstvo na ministrstvo za kmetijstvo in okolje, dr. Martina Bavec, ki je danes tudi tukaj z nami prisotna in je tudi uvodoma že spregovorila par besed podpore, pravi, da je to sila pomemben in potreben dogodek in da bo ekološko kmetijstvo tudi v novih pogojih, nove evropske finančne perspektive bilo deležno in podpore in seveda bo tudi obstalo. Ne nazadnje je vse tako kot jaz, bom rekel, kot uporabnik ekološkega kmetijstva, ki niti nisem izobražen, kar se agronomije tiče, to doživljam, zame je ekološko kmetijstvo na nek način upor pretirani in podivjani potrošniški miselnosti. No. Gre pri ekološkem kmetijstvu le za kvaliteto, gre za skrb za okolje, gre za skrb tudi za naše zdravje, gre za skromnost, skratka gre za ene vrline in vrednote, katere gojimo tudi v vsakem zarovanem območju. No, jaz vem, da podoben dogodek organizirajo tudi v Krajinskem parku Goričko, vem, da je praznik Kakijev tudi v Krajinskem parku Strunjan, verjamem pa, da bodo, mislim, da ima tudi Triglavski narodni park svojo tržnico, ker se verjetno predstavljajo tudi za ekološki način pridelanimi dobrinami, verjamem pa, da bodo vsa zavrano območja sedila temu primeru, ker je to dober primer, to je pravzaprav odlična parkovna praksa. Torej, namen predavanja je seveda izobraževanje, ne? Pa ne smo izobraževanje tudi promocijski. Predavali bomo, če, dobro, jaz nisem predavatelj, ne, ampak bom pa predstavil našo kolektivno blagovno znamko, ki bo na voljo vsem ekološkim pridelovalcem z območja Kozjanskega parka, pa tudi biosfernega območja, to je širše območje Kozjanskega. Predavala bo dr. Martina Bavec, predavala bo gospod Fras, Združenje ekoloških kmetovalcev, predaval bo gospod, mislim, da je Zupančič iz Kmetijsko-gozdarske zbornice območja Enote Celje, predaval bo magister kmetijstva Adrian Černelč in pa predaval pa tudi Zvone Černelič, neposredni proizvajalec ekološki. Skratka, mislim, da bomo na nek celostni in celovit način osvetlili problematiko ekološkega kmetijstva, bodočnost ekološkega kmetijstva in kaj moramo še narediti, da se ekološko kmetijstvo bolj razmahne. Dobri pokazatelji, dobri kazalci se pa že kaže. Ja, vidimo se. Vljudno vabljeni.